Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Tudi v teh turobnih časih, ko se vsi po svoje ukvarjamo s pandemijo, s COVID-om in tako naprej, je treba živeti naprej. Ena izmed boljših oblik življenja naprej je ukvarjanje s športom in z mano je eden najboljših na svojem področju v Sloveniji, Marko Stavares. Lep pozdrav. Lep pozdrav, Marjan. Hvala lepa. Povejte mi najprej, vi imate 4 imena, ne samo Marko Stavares, še 200 vmes. Ja. Jaz si tega nikoli ne zapomnim. Morales je še. Je še vmes. Je Marcos Magno, to je ime, pa potem je Morales Stavares prejmek. Ja, ja. Ne, odkot to izvira? Zakaj je toliko? Eni imajo po 10. Ja, to v Braziliji. Pele je bil Edson Narasimente. Ja, dosti, ker v Braziliji mi imamo prijemek od mama in od očeta. In zato in potem ime Marcos Magno. Moji starši so naredili, so dali ime za moj brat Carlos Magno, kralj Carlos Magno, Alexandre Magno in potem Marcos Magno. Vsi so imeli ime za Magno. Ja, z Magno, zaradi kraljestva. Ja. Zaradi kralj Magno. In brata sta normalna, nista nogometaša, ampak sta računalničarja. Ja, računalničarja. Ja. Uh-huh. En je poskusil od bojke igrati, pa potem ni šlo. In potem Morales je od moja mama prejimek in Tavares od moja očeta. Uh-huh. Še se pojavlja v športu evropskem en Tavares. Nisem sicer siguren, kje sem že pozabil, ampak je, ja, še? Je še dosti Tavares, okoli športa in tudi Morales, en igralec je bil tudi tu blizu na Hrvaško. Uh-huh, ja, ja. Uh-huh. No, zdaj pa pojdiva k tej čudoviti zgodbi, ki izgleda kot pravljica. Ja. Rodite se v Porto Alegreju, velik kraj za naše razmere. 2 milijona ljudi. Živite povsem blizu favele. Ne? V favele. V favele. Ja, ja. Kjer je eno normalno življenje zelo težko. Ne? Zelo, zelo revni težko. Ste bili, ja. Kradli, da bi lahko preživeli. Ne? Takrat, ko sem bil 7 let star, moji starši so se preselili in takrat nismo imeli denar za zakupi hišo ali druge stvari. Potem smo prodajali vse opremo, ki smo imeli v stanovanje in takrat nismo imeli denar za kupiti postelj. Jaz sem spal na tle, jaz pa dva brata smo spali na tle. In to v čisto majhnem prostoru je cela familija. V majhnem prostoru in potem, ko sem bil lačen, jaz sem jedel samo kekse za zajtrk, kosilo in večerja takrat. Ko sem bil lačen, sem prosil mamo za nekaj za jes. Je rekla, paradižnič daz na pol, malo soli, pa pojej. Pa potem sem kradil sadje. Nisem kradil banke ali nekaj. Sadje sem kradil za lahko pojem, pa čokolado. Tak, za mali otrok čokolade, bomboni. Pa tudi sem prodal šlape, sem prodal jajca, sladoled sem prodal, sem kosil travo, pa tudi smo imeli kar težavno. Uh-huh. In potem si imel dve varianti. Ena je, da se vživiš v favelo in postaneš del teh uličnih tolp, druga je pa bila možnost, da greš v nogomet. Ja, dosti ljudi ne ve, zakaj sem začel igrati nogomet. Seveda, moj oče je igral nogomet, ampak ni igral na visok nivo. Igral tretjo ligo v Porto Alegre. Ampak dva starše so delali celi dan, pa jaz sem študiral do povdan. In da jaz ne stojim v ulici celi popoldan brez nič, jaz sem začel igrati nogomet zaradi tega, ker pri nogomet mi vemo, da ne smemo piti alkohol, se drogirati in tam okoli meni je bil taka družba. In zaradi tega sem začel igrati nogomet. Tudi dokaj uspešni ste bili že v Braziliji. To je zdaj, vi ste igrali za kadetsko reprezentanco, za mladinsko reprezentanco. To. Potem ste pa ugotovili, da v Braziliji nimate možnosti, pa ste šli ven.
Ali? Ne, jaz sem začel igrati nogomet zaradi tega, ampak potem mi vemo tudi, da nogomet je hitr pot, da lahko imamo dobri denar, da lahko gremo izven te revščine. In zaradi tega obstaja ogromni nogometaši v Braziliji. In potem, ko sem začel igrati v reprezentanci ali ko sem 13 let star je prišel Gremio in je kupil takrat za 10 000 dolar. Potem sem pomagal starši graditi boljša hiša. In takrat, ko sem igral v reprezentante, sem ugotovil, da moja sanja bo se resničili. In takrat sem razumel, da to je to. Jaz sem najdel svoj klic v življenju, bom nogometaš. Ampak, ko je Brazil igral svetovno prvenstvo, koje so izmagali v Ameriki 1994. Takrat sem imel ta ljubezen do nogometa. En dan jaz bom igral nogomet, bom bil zvezda. In potem takrat otrok, ki ni imel nič za jest, zdaj je igral v reprezentanco. Takrat moja glava se je spremenila. Jaz sem imel denar, moj prijatelj je bil Ronaldinho. Jaz sem hodil z njimi, on je imel avto, BMW, Audi in potem zaradi tega jaz nisem igral v Braziliji, ker sem ego sem pustil na visok nivo in zaradi tega nisem bil toliko uspešen v Braziliji. In potem, kako prijete do Malezije? Potem, ko sem bil 19 let star, jaz sem bil že v članske ekipo, ampak vsi so rekli, Tavares, on hoče samo disko, alkohol, on hoče več biti disciplinirani. Zaradi moja mentaliteta glava nisem imel to, nisem vedel, kak se obnašati. Ronaldinho je imel rad tako življenje. Tako življenje. On je bil moj prijatelj. Tudi, in zornik tudi. Ne? Zorni in tudi moj mentor. Vedno sem spraševal Ronaldinho, kaj lahko naredim na tekmo in potem on je povedal. Je rekel, več treniraš, ko si ostali. Po treningu naredi 5 krogov več, ko si ostali. On je meni, kot mentor je bil takrat, on je meni posod svoje kopačke. Ne, on je igral v soboto in zabil gol in potem v nedeljo je dal svoje kopačke, tavar, zdaj ti igraš, zabije gol, pa tak se zgodilo. Mm-hmm. In potem 19 let star Ronaldinho že je bil zunaj v Franciji, pa jaz nisem igral, nisem imel en, da mi pomagati. In potem je moj oče je znal en prijatelj, ki je bil menedžer takrat, je imel trener v Maleziji, zato sem šel v Malezijo igrati. To je bilo že prvič tak, da so rekli, greš v Malezijo, pa niste vedeli, kje to je. Ja, v Malezijo nisem vedel. In potem sem googlil takrat tudi, pa je bilo takrat en film, ki je pokazal Kuala Lumpur, vse te tower, ne ve, kako se reče to. In potem takrat, ja, nisem znal angliško govoriti. In že takrat ste odpeljali Leticijo s sabo? Leticija je prišla en mesec kasneje, takrat. Ja. Ona je bila že noseča. Uh-huh. In potem, Z Markosom. Ja. Ja, potem smo bili tam 3 sezone, sem igral v Malezi. Hčerko Natalijo, Leticijino ste popustili v Braziliji, ker njena oče ni dovolil. Ni dovolil, uh-huh, da gre z njo. Ja. In tudi takrat jaz tudi jaz nisem bil zreli za to, da imam tako danes, velika družina. Danes je pa to ljubljena hčerka isto kot vsi 4 ostali, ne? Ja, danes je. Ona me kliče kot oče in jaz sem zelo vesel. Pred 2 letoma ste bili na poroki. Na poroki. Ponosen oče. Ponosen oče tam in hvala Bogu, je vse ok. Ona tudi ima lepo življenje tam. Mož je tudi zelo dobri prijatelj moj. Mm-hmm. In oni pridejo skoraj vsako leto na obiske tu v Sloveniji. Super. Potem ste šli iz Malezije v Ciper. V Braziliji.
v Braziliji. Ja, Ronaldovo ekipo, Ronaldinjevo. Ja, Ronaldinho pa njegov brat so naredili en klub v Braziliji, samo da za biznis, da lahko prodaje igralcev. In tudi jaz sem igral tam 6 mesec in takrat potem sem šel v Ciper. Ste vas prodala v Ciper? Ja, sem prodala v Ciper in tam sem bil v Ciper 6 mesec tudi. Sem imel pogodbo za 3 leta, ampak nisem dosti igral v Ciper. Pa potem moj prijatelj Nilton, ko je v Ciper igral, potem je šel v Maribor. Tudi Brazilec, ne? Ne, on iz Cabo Verde. Cabo Verde, to je v Afriki. Ampak njegova žena je Brazilka. A, tak. Aha, tak, aha. Ja, ja. On govori portugalsko. On si potem povabil v Maribor. V Maribor. Še enkrat Google. Ja, še enkrat Google. Kje je Slovenija? Slovaška? Ne, Slovenija. Potem sem Google i bivšnji Jugoslavija, ko je bilo, pa potem sem se znajdel. Uh-huh. No in potem pridete v Maribor. Na priprave v Poreč, če se dobro spomnim. Januarja ste šli v Poreč na priprave. Poreč, športni direktor Zlatko Zahović je meni počakal na letališču z dolgimi lasmi in v avto do Poreč. In potem sem imel eno tekmo takrat, da me pogledajo, če imam kvalitet ali ne. In potem sem igral prvi polčas. Zgubili ste tisto tekmo 2-0, ne? Zgubili tisto tekmo in pol časa mi je poklical direktor, jaz hočem se pogovarjati s tabo, jaz sem mislil, ne bom stal. Ja, mi zgubimo, pa ni počakal do konca tekma. Ampak takrat smo imeli že te okna za registracije, bilo samo 2-3 dni maksimum, da pogledamo pogodbe. Predstopni rok. To je to. In potem je prišel direktor, mi smo pili eno kavo, pa je rekel, Marko Stavaris, ti imaš talent, kvaliteta imaš, samo moraš zgubiti par kile. In potem to... Kaj, debeli ste tega? Ja, ja, malo debeli, ja. Pa potem, to je rekel, jaz tebe dam pogodbi za 6 mesec plus 1 leto in da vidimo, ampak ti imaš talent, in upam, da bo vse okej. Okay. In kje ste bila potem z Leticijo? V Ciper. Malim Markosom. V Ciper. A tam ste ona ostala? Je ostala tjak. Jaz sem prišel samo na probo. Uh-huh, uh-huh. In potem, ko sem poklical ženo, ja, bomo pripravili vse stvari, ker bomo se selili v Sloveniji. In kako je reagirala? Ja, okej, okay, super, ker jaz nisem bil srečen v Ciper. Nisem, v ekipi pa to. Ja, v ekipi. Jaz sem takrat treniral na stran, jaz nisem treniral za ekipo, ker predsednik od kluba APL Nikozija je kupil 3 ali 4 brazilskih igralcev in, za Ligo prvakov. In potem nismo igrali Ligo prvakov, ker je rekel, vsi Brazilci bomo dali bek. In to je bilo. Mm-hmm. No in zdaj pridete v Maribor. Vas je ekipa takoj sprejela? Ja, ekipa je bila nova. Takrat je Zlatko Zahović, direktor, je prišel, ne vem, 6 mesec pred mano. In takrat je on komaj začel novo ekipo, ja, graditi svojo mm-hmm. ekipo. In zato jaz danes sem danes v klubu najdaljši v klubu. Mm-hmm. Ste vsi menjali. Ja, sem vsi menjali. In takrat ekipa dobro mi sprejela. Samo jaz takrat nisem zabil gol, nisem dobro treniral, nisem dobro igral. Adaptacijo ali ne vem, kaj je bilo takrat. Jaz sem počakal 7 tekem, več kot 1 mesec, da lahko igram, da zabijam gole. Ja. In ste trpeli v bistvu, ne? Sem trpel. Rad bi, pa ne moreš. Ja, ne? Sem trpel, pa potem sem molil vsak dan, Bog, prosim. To, jaz nisem razumel, jaz sem igral v brazilski reprezentanci, sem igral z Ronaldinho, sem igral z Dani Alves, Diego. In kako jaz ne morem zabijati gol tu v Sloveniji? Jaz sem bil v krizi. Proti amaterjem, pravzaprav. V krizi sem bil. Uh-huh, uh-huh.
Potem jaz sem hodil vsak dan ob 6 zjutraj na Kalvarijo gor. In molil, Bog, prosim, pomagaj, hočem zabiti gol. Pa takrat, jaz sem verni človek, takrat sem čutil v srce, da Bog je rekel za meni, ne zaradi tvoje kvalitete, ampak jaz hočem, da boš stal v Maribor in boš ostal. In potem takrat, isti teden, je prišel Zlatko Zahovič, Tavares, boš ti še naprej, še eno leto pogodbo bomo podaljšali, ker novi trener Darko Milanič hoče delati s tabo. Ko on to rekel, naslednjo tekmo sem zabil prvi gol. Ko se razprostiš. Ja, ko da 100 kile šel ven, pa sem zabil prvi gol proti Koper takrat in do zdaj, hvala Bogu, zabijem gole. Zdaj ste najboljši strelec v Sloveniji vseh časov. Vseh časov, ja. Pred vami je to bil Štefan Škaper, vem, da je bil. Ja, Murin. Pa Bozgo, ne vem. Uh-huh. S tem, da ste tudi v Euro Ligi prvakov dali gole. Kvalifikacija Liga prvakov, uh-huh. Sem najboljši strelec, mislim 27 gol. Jaz sem zelo vesel, ponosen sem. In ko sem stal tu v Sloveniji, moja vizija, moja želja, da naredim zgodba. Ne? Če igram eno leto tu, eno leto tja, pa potem ni isto. In hvala Bogu, da je uspel. Zdaj ste v položaju, ko ste že bolj v rezervi, starejši pa tak naprej. Ampak še zmeraj, ko prijete na igrišče, publika to sprejme z aplauzom, z navijanjem. Radi vas imajo. Radi, hvala Bogu, radi vas navijače imajo za mene in jaz mislim, da to je za mene motivacija, čast mi je in to meni je hrana, da lahko delam celi dan, ker to pokaže rezultat, da delam dobro, da sem dobri človek, da ne samo na igrišču, tudi izven igrišča. Zdaj se malo preskočiva stvar k veri, o kateri ste govorili. Mm-hmm. Eni vas pravzaprav že skoraj smatrajo za verskega blazneža, manjaka, pretirano gorečega. Ja. Vi ste se z Jezusom srečali v Maleziji. V Maleziji. In takrat ste se odločili, da je Jezus je pot. Točno to. Ja. Takrat v Maleziji... Jaz že prej sem že poznal Biblijo, cerkve, vere. Brazilija je zelo pobožna država, ampak to je katoliška vera. Katoliška in evangeličanska vera. Aha, evangeličani tudi. Tudi, ja. Ker Jezus je pot, je evangeličanska vera, ne? Ja, Jezus je pot, je samo titulo, ne? Ampak mi imamo Biblijo in takrat, ko sem bil 21 let skupaj svoje žene, smo odločili, da bomo živela preko biblijske načele. In tam pokaže, da ne smem preveč alkohol pit, ne smem v disko in zato takrat je moje življenje spremenila. Ker jaz takrat sem bil v disko in dosti slab stvari sem naredil. In potem, ko sem to začel obogati, moja življenje se je spremenila in danes mi vidimo Marcos Tavares kot zvezda, kot dobri človek, kot simpatni človek. To zaradi Biblije, zaradi Jezus. In potem, ko sem prišel v Slovenijo, jaz sem hotel pokazati ta ljubezen, ta način življenja, ki imam danes. Za nas, ki smo laiki, je vendarle bilo čudno prebrati, ko ste rekli, ko so vas vprašali, kaj je na prvem mestu, ne? Ja. Najprej Bog, potem družina, pa potem nogomet. To je, ker Bog nas da življenje, Bog nas da zdravje, Bog nas da kisik, da lahko živimo, Bog je nas vse dal najprej. Uh-huh. In v tem duhu vzgajate tudi svoje otroke? Svoje otroke. Jaz vsak dan učim Biblijo za svoje otroke. Z ženo molimo skupaj.
pokažem načelo, ker jaz na tak način verjamem, da Biblija je naš manual življenja. Ko en naredi avto ali ne vem, pravni stroj, obstaja manual. Uh-huh. I tam bereš, kaj je dobro, navodila, kaj ni navodila. Bog za mene, Bog je nas naredil i on tudi je dal navodilo. Ne krade, ne laže, bodi prijazen. In Marko, so ljudje, ki so bolj pogosto v cerkvi, pa bolj pogosto imajo Biblijo v rokah kot vi, pa se ne držijo nobenega od teh pravil. Navodilo, ne da je stoji v papiru, navodilo, da se dela. Ko jaz prakticiram, kaj je napisano, potem jaz sem Božji otrok. Lahko mm-hmm. beremo, ampak če ne delamo nič, potem ni to je to. Jaz tudi mislim, da dosti ljudje, ker nimajo Biblijo v roke, ampak imajo dobre vrednote, delo, kaj v Biblijo piše, zato so uspešni človek. Imate Biblijo v roke, to ne pomeni nič. Pomeni, kaj mi delamo. Zdaj, prej so že rekla, Natalijo so omenila, imate dva sina, dve hčerki še tu v Mariboru. Ja. Prej ste imeli hišo v Šentilju, zdaj ste pod Pohorjem. Točno. Tako se za poštenega Mariborčana spodobi. To. Se pravi, pravzaprav se ne štejete za Slovenca, bolj za Štajerca. Ja, bolj sem Štajerska. Kako dobro govorijo vaši otroci slovensko? Super. Tri so, tu so se rodili. Marko je bil 4 let star, ko je prišel sem v Sloveniji. In prvi jezik doma je slovensko. Pogovarjate se pa sicer v portugalščini? Samo z mamo. Samo z mamo. Prvi jezik je... Kako ona govori slovensko, zna? Ona zdaj bolj razume, uh-huh. Tudi proba govori, ampak ne gre... A je slabša kot vi? Ja, jaz sem itak, jaz ne govorim dobro, ampak se potrudim. Se sporazumete z vsakim. Ja. Uh-huh. Ja. Prerozmišljate pa še zmeraj v portugalščini? Ja, tudi. Ko vas jaz nekaj vprašam, si najprej prevedete... V portugalsko ja. Potem govorim, zato tudi... Malo mešamo stvari, ampak... Tako smo mi prekmurci. Mi razmišljamo v prekmurščini, pa se prevajamo v slovenščino. Ja. Dobro, to je zdaj prva polovica okay. pogovora, zdaj se malo spočijeva. Ok. Radenske na dan prinaša dovolj magnezija, ki prispeva k delovanju mišic, kalcija, ki ohranja zdrave kosti in naravnih mehurčkov, ki poživijo duha in telo. Na zdravje zdravim navadam. Radenska. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 60 tisoč bralcev, vsak mesec zabeležimo več kot 4 milijone klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov.
Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 20 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Marko, zdaj pa pojdiva k poklicu življenjskem vašem. Gre za stvar, ki vam je vse dala pravzaprav. Ja. Standard, popularnost, vse to je vezano na tudi standard vaših otrok in tak naprej. Vi ste napadalec. Ja. Levičar. Levičar. Ja. Kako ste se začeli v Mariboru, kako ste se začeli vklapljati, kdaj ste prišli do tistega, rekli ste, dolgo niste dali gola, ja. Do tistega ste začutili, da ste del ekipe, da vas ekipa sprejema, da vam, veš, ker zna se ti zgoditi, da ti ne podajo niti ene žoge, če ti ne podajo žoge, ne moraš dati gola. Ne? To je to. Ko sem, mojo delo ne, kot napadalec je, da zabijem gole. Tudi glede jezik je bilo problem. Ni znal... Niste se razumeli, ne? Ja, nismo se razumeli. Ampak jaz vedno sem iskal gol. In takrat, ko sem začel zabijati gole, potem ekipa so meni sprejeli dobro. Jaz pomagam ekipa, pomagam najprej sam sebi, pomagam ekipo. Mi smo zmagali in potem... Vsi so vedeli, da Tavares ima talent, ima potencial. V časi, ko je bilo težka tekma, ko nismo vedeli, na kak način bomo igrali, daj žogo za Tava, daj za Tava. Mm-hmm. In takrat sem naredil svoj kvalitet. Nekaj, sicer, če športnik, če nogometaš, recimo, zapravlja žoge, podaja nasprotnikom, pa tak, ti mu več ne daš žoge. obstaja, ja. Seveda. Ampak takrat nismo imeli igralcev, da ne bom podal Tavareske. Uh-huh. Koga imate v najboljšem spominu iz tistih začetkov, ko ste prišli v Slovenijo? Spominu. Takrat je bilo Mezga, uh-huh. Je bilo Kubic, je bilo Popovič, takrat je bilo Zoki Pavlovič, mm-hmm. Takrat je bilo Filekovič, Zoki... ja, top. Zoki Pavlovič je bil kapeten, asistent. Ja. Prostri strel, skoraj vsako tekmo zabil gost prostri strel. Mm-hmm. Mm-hmm. On tudi meni je dal kapetanski trak, on je bil kapetan meni, ko so menjali njega, on je meni dal kapetanski trak. Ja sem rekel, zakaj, jaz sem tujec, jaz... Ne, ti si dober nogometaš, to mora biti. Pa potem to je to. Mihelič takrat je bil. Rene. Ja, Rene Mihelič, uh-huh. Ja. To je, potem zdaj te nove generacije ste pa vi že postali veteran, ampak Maribor je bil serijski prvak. Ja. Kako ste preživljali zdaj ti dve sezoni, ko je eno leto Celje, ja. Eno leto Mura? Ja, Muro ste zgubili na svojem igrišču. Slabo. Odločilno tekmo. Slabo. Ampak boljše Mure kot druga ekipa, da so prvake. Ne, ja, zelo težko. Ne, smo bili že navajen, da smo prvak vsako leto, da igramo v Evropo. Potem, ko je prišel ta moment, tudi ker smo menjali generacijo, ne, jaz, če pogledam, jaz zdaj edini igralec, ki še sem aktiven. Ne. Iz tiste generacije. Ja, Handanović je končal kariero, Viler zdaj je končal kariero, Mejač je končal kariero, Cijanović je končal kariero. Ne, dosti, Marko Šuler je končal kariero, jaz edini, ja. Zdaj, se držim. Vas gor drži ta ja. Želja, da igrate z Markosom točno eno tekmo, da odigrate skupaj. Točno to. Markos se zelo uspešno vključuje zdaj v mladinski pogon. Ja, on igra dobro, je zabil gol za reprezentanco, sem zelo vesel in ponosen. On igra dobro tudi v mladinski selekciji v NK Maribor in upam, da naslednje leto bom igral zadnjo tekmo z njim. In potem lahko končam svojo kariero.
Kako pa vi gledate na to, da vam mali Karić igra v Domžalah? Ja. Otrok Maribora praktično. Točno. Foter je bil tudi igral. Soigralec, ja. Ne? Pa prišlo do konflikta z Zlatkom? Nogomet. Nogomet je ne samo 90 minut na tekmo. Nogomet je čisto drugi svet izven igrišče. Dosti faktor se dogaja, dosti stvari se dogaja in zato nogomet je zanimivo. Kaj mi gledamo tam preko televizije 90 minut, to je šov. Ampak izven tega celi teden ogromne stvari se zgodi in to je nogomet. Maribor, ko je bil v najboljših časih, ko je imel dosti denarja, je pokupil pol Slovenije nogometašo, potem jih je pa začel posojati. Ja. In potem si imel občutek, da posoja boljše, ne, pri Bravu, pri Muri, ja. Murino ogrodje ekipe je iz Maribora prišlo. Ja, tudi ne? Trener. Ja, dobro, Ante je bil tudi vaš trener. Ja, ne, ja. Ne ker Maribor je en klub, ki je zelo specifičen klub v Sloveniji. Ne vsi igralci, ki so najboljši izven NK Maribor, ko pridejo v Maribor, lahko igrajo, ker Maribor je če tak rečemo, je Real Madrid v Sloveniji. In potem tu je pritisk je več, se zahiteva več, vsaki trening mora biti 150%. To ni da lagano. In potem igralci, ki niso navajen od tega, ko pride v Maribor, težko igrajo. In zato, ko grejo ven iz Maribor, potem lažje, nimajo dosti pritiske, navijačev v ulice, tudi trener pa klub nimajo dosti pritiske, potem lažje gre. Ne zaradi kvaliteta, zaradi mentaliteta je pomembno v Maribor. Ja, Viole je en poseben fenomen, ne? Ja, Viole so znale vdreti v garderobo. Matjaž Kek je bil takrat trener. Ja, trener, ja. Viole je navijači, ki mislim, da je zelo pomembno za klub, ker brez navijači tudi nima misla, da igramo. Jaz rečem, da Viole je podobno kot brazilski navijač. V Braziliji, ko smo izgubili, smo čakali v garderobe 8 ur po tekmi. Nismo upali ven. Oni so bili v garderobe, tam pred vrat, 8 ur navijači so nas čakali. Tu v Sloveniji navijači v NK Maribor 2 uri. 2 uri čakamo to. To ni problem. Ampak mislim, da to je pomembno, ker celo mesto živi za nogomet. In mi kot igralcev moramo to spoštevati in tudi igramo za njih, ki oni tudi razložijo tega. Kako je pa zdaj bilo v začetku, ko so bili ti ukrepi, pa se ni smelo, pa si brez publike igral nogomet, pa to je grozljivo zgleda. Grozljivo, katastrof. Kot da, ne vem. Gledališče. Ja. Kot da smo brez, da igramo brez apetita, ne vem, težko povedati, kaj je bilo. Vas pa predvsem publika tudi dvigne, ne? Ja. Zato ste vi dajali gole ob najbolj kritičnih trenutkih. To. Ker ste imeli en adrenalin. Jaz, za meni nogomet je več kot delo. Za meni nogomet je način življenja. Nogomet je ko zabim gole, tak adrenalina, ta feeling, tak užitev, ker težko predstavim. In tudi navijače, ko navija, ko se veseli za gol, to je družina skupaj, prijatelji skupaj, zato je nogomet za meni najboljši šport na svetu. In nogomet je šov. Jaz, ko grem na terenu, ko igram, takrat je hočem pokaze svoj talent in naredim šov za celo Slovenijo. Marko, zdaj v tej postavi Maribora ste zmeraj bolj na strani. Ja. Druga funkcija imam zdaj. Ja, ja. Kapitan ste še zmeraj. Ja.
ko ste na igrišču, sicer pa je to zdaj čisto drugi način igranja, ni več Marko Stavarec tisti. In ljudi od vas še zmeraj pričakujejo, ko vas da trener na igrišče, da moram tri gole rešili tekmo. Ja, ja. To je dobro. To zdaj vedno ne uspe, ne? Ja, to je super, to jaz imam rad. Ko ste prišli pred, kako sva rekla prej, 17 leti v Maribor, ste bili predebel. Ja. Zdaj pa leta naredijo to, da, da reč niste tako okretni, tako hitri. To je, seveda. Včasih vem, ko ste še pred 5-6 leti, če si spustite na sredini igrišča žogo, ste pretekli vse, ker ste videli, da lahko date gol. To. Zdaj moram bolj uporabiti svoj izkušen, ne, da lahko zabim gol zdaj. Jaz rabim več ekipo, ko ekipa meni rabi. Potem, če je ekipa dobra, če igralci so ok, lahko meni pomagajo. Prej, na neki način, jaz sem pomagal več ekipo. In zdaj je prišel čas, da ekipa mora meni pomagati. In jaz tudi pomagam na drugačen način. Jaz imam že druga funkcija. Jaz se pogovarjam z napadalcem, jaz na svete dajam, svoje izkušnje dajam za ekipo in probam te mladi, da na neki način prinese mir in da lahko berijo igro boljše kot prej. Zdaj se počasi pakirate. Kaj boste počeli, ko več ne boste igrali nogometa? Imate že zmenjeno v klubu, da boste ostali v klubu? Že. Jaz sem že se pogovoril s klubu. Bom pomagal športni direktor Marko Šuler, da gradimo ekipo, da dvignu Maribor na visok nivo. In tudi že dela kot ambasador kluba, hodi v nekaj prireditev skupaj z predsednik Cotar. Pomagam in delam kot ambasador. Da bi pa bil prvi trener, to vas pa ne zanima še, ali še ne zanima. Želja pa je. Bomo videli za naprej, zdaj trenutno za trener nisem razmišljal. Prej, ko smo govorila o cerkvi, vi ste pastor te cerkve. Kaj je to, treba kako izobrazbo pridobiti ali kako priješ do tega? Ne, cerkev je odprta za vse ljudi. Ne glede odkot si, če si Slovenec ali Brazilec ali od katera država si, in cerkev odprta, ker Biblija in Božji ljubezen je za vse nas. Vsi smo sin in hčerka od Boga. Vas je zdaj približno 70 v Mariboru? Je, dobivate se enkrat na mesec? Je, trenutno se dobiva enkrat na mesec pri kulturni dom Kamnica. Je prvi petek v mesec, zdaj je 3. december. Če kdo želi, tudi vi ste povabljeni. Ja. Drugače pa na YouTube, zdaj v teh korona časih ste pa na YouTube imeli pridige. Je, zaradi prostor, ki nimamo veliki prostor, preko YouTube na naš kanal Jezus je pot, je ime cerkve, Jezus je pot in tam na YouTube lahko pogleda vse moje pridiganje. In tudi imam aplikacijo na telefon pa in potem se zberemo vsak petek v hiše. Mi imamo par vode v cerkev, ki imajo v hišni skupini bogoslužje. Večinoma so Slovenci? Večina, 99% smo Slovenci. Vi štejete sebe v procent Slovencev? Ali? Ja, sem pol-pol, ne. Glede na to, da ste od 2013, ne? Že 7 let, ja. Ste slovenski državljan. Ja. Celo željo ste imeli, da bi igrali za slovensko reprezentanco. Zato sem dobil državljanstvo. Ja. Ne? In potem se je kaj zakompliciralo? FIFA ni dovolila, ker sem igral za mladinske. Ali U23, ki se, se računa kot članska ekipa. Ja, in več ni se dalo to. Ni se dalo, ampak sin igra za slovensko reprezentanco. On več za Brazilijo ne bo mogel igrati. Ja. Otroci imajo tudi brazilsko državljanstvo, vsi? Vsi imajo, oboje imamo mi. Dobro, zdaj, za Marko se že vemo, da je v bistvu usmerjen v nogomet. Kakšno šolo pa obiskuje?
šolo, on zdaj je na B2, ne vem. On prej je za ekonomska šola, je, ampak ni naredil do konca, zdaj on gre bo na odrasli šola. Prek ljudske univerze, pa to. Mlajši je tudi nogometaš. Tudi nogometaš, Joshua. Ja. Tudi igra nogomet, igra trenutno za NK Jarenina. A, v Jarenini je. V Jarenini igra. Koliko je star? 13 let star. On je že bolj brazilski stil. Ma te brazilski stil. A malo je bitan ga, ne? Starejši je resnejši od vas? Resni, ja. Ja. Mali je pa bolj očeto. Bolj očeto. Aha. Mali je bolj očeto. In potem punce hodil v šoli in tudi plesal v balet. Vi ste zdaj, ko so bili te pouk nadaljavo, ste najeli učitelja, ja. Ki je delal z otroki, ne? Ja, imamo učitelja, ki pomaga, ker jaz težko doma, tudi ker je bilo čas korone, jaz sem bil igralec, učitelj in tudi težko pomaga zaradi jezik. Ja. Ampak... Letici je ravno tako na težave z slovenščino, ne? Ja, ja. Ampak je bilo ok, imamo privat učiteljice in super. Zdaj, kakorkoli so navijači slovenskih nogometašev razdeljeni zelo ostro med klubi, vi ste nadklubski. Kamorkoli pridete, vas ljudje prepoznajo in vas imajo radi. Tudi navijači drugih klubov. To jaz ne vem, če sem nadklubski, ampak... To pomeni, da dobro dela, da nimam težav, sem tudi pred nogometašem, sem človeka in mislim, da zaradi tega ljudje me imajo radi. Jaz nimam težave z njimi in hočem samo, igram nogomet. Jezus je pot, ste rekli, ampak to ne gre skupaj s tem, da najdem v evidenci vaših nastopov direkten rdeči karton. Oh. Izključen. Grobijan. Ja, katastrofa. Ne, to je... Proti Krškemu ste igrali. Proti Krško, ja. Pa je bilo preknitve. Jaz sem bil sestavljen v živi zid. Pa takrat, ko on je strelil, jaz sem dal roko pred svoj obraz. Pa je žoga je tu zadela in rdeči karton. Pa sem bil izključen. Pa se vam zdi, da je bilo krivično? Ne. Ne, ker če gledamo zakon, to ni rdeč karton, to ni roka. Roka je, ko roka je malo izven telesa. Da, ko braniš ja, roko, ne? Ja, ampak... Drugače pa je bilo tudi nekaj onih, dva rumena na isti tekmi. To je bilo tudi nekaj kartonov. Ja, mislim, da so pordečeli. Ja, mislim, da to, ampak... Napadalci pogosto naredite neumne faule. Neumne take faul. Grobe, ker ne znaš tako kot beki. To, ne znam klizati. Jaz hočem klizati na terenu, ne znam, zato dobim včasih rumeni karton. In tudi takrat, ko hoče penal malo simulirati, pol dobi. A zato se dobi tudi. Ja, tudi. Ja. No, da gre z žogo naprej, pa si pa, nisiš pobegnila, ni bo pa se vržeš. Ja. Jaz tudi to nisem znal. Ker vedno igram za fizično in na moč. In nikoli sem znal padati. In takrat vedno, ko sem padel, je bilo simulirane. Ker nisem znal, ne znam. Zdaj, glede na to, da ste že drugo hišo postavili v Mariboru, je očitno, da Brazilija bo samo še točka, kamor boste hodili na dopuste, na obiske. Koga še imate doma? Starše so doma, dva brata. Vsi so še živi? Vsi so še živi, hvala Korona Bogu. Korona jih tudi ni prizadela? Ni. Moji starši so bili 2 leti zaprt doma, ki so že več kot 70 let in dobro. Dobri so, zdravi so in tudi hčerka v Braziliji. Dosti žena gre večkrat v Braziliji kot jaz, zaradi hčerka. Jaz grem vsake 2 leti tu nekje, ampak Brazil za dopust je zelo lepo. Ko tu je zima, tam je poleti in potem
grem. Pa tudi zime tam niso take kot tukaj, ne? V Porto Alegre je -2, -5. Največ. Ja. Snega imajo? Na hrib imamo sneg, ja, ker to je na jugu. Ja. V severju je 40 stopenj celo leto. To je za naše pojme, zakaj zdaj na jugu bolj mrzlo kot na severu, ne? Ja. Sever je na ekvatorskem. Ekvatorskem del, ja. Moči, zato je to tam. Blizu Argentina. To je tudi ogromna površina. To Brazil je tak velik kraj, da jaz ne znam, ne poznam celi Brazilij. Ja, sve normalno, jaz Slovenije ne poznam. Kako zdaj gledate na to, kar se dogaja v Braziliji? Covid se je ta Bolsonaro, Jair Bolsonaro, se je po svoje loto tega problema, ni priznaval, potem so ljudje umirali množično. Ja, težko, ne, ta situacija je nova situacija za vse nas in mislim, da tudi do zdaj mi ne znamo, delamo, kaj je najboljše, kaj je pametno, da naredimo z koronavirus. Ne. En dan moram imeti test, drugi dan cepljenje moramo, tretji dan trikrat moramo se cepati. Veš, malo zmede, vsem skupaj. Mi ne kako znamo kako so vaši otroci prenašali zdaj to, da se morajo v šoli testirati? Kako ste se s tem spopadli? Ja, jaz sem najprej rekel, vsi bomo se cepli, ker potem bomo imeli mir za naprej. Pa je zdaj vsak, moja žena je naredila za svojega otroka test, pa doma naredimo test. Pa ne vem, če to je prav, če to ni prav. Mi smo se cepli in zdaj imam mir, lahko potujem, kam hočem. In samo dve mali Hadasarjala niso bili cepljeni. Ali oni dve ste še premladi? Bistu. Premladi, ja. Koliko ste zdaj stari? 10 let. Ja. Ja. Ampak tak je... Ne, ampak jaz vidim tak, če starši doma razložijo otroku, glej, zdaj vas bodo testirali, boš pač to naredila, potem otroci to delajo kot igro. Ja. Ne, če pa jim starši doma razlagajo, da je to nasilje, da to ne vem ne kaj, sme, potem pa grejo z odporom in je slabo. Ne? Seveda. Jaz pa žena, mi nismo človeka, ki kompliciramo življenje. Če tak je tak, gremo naprej, gremo živeti. Ja. Mi moramo se fokusirati na pozitivne stvari, ker če samo na negativne stvari, potem smo grenki, smo slabi in še bolj škodimo sam sebi in šipki in smo, da dobimo še drugi virus. Marko, zdaj ste skupaj z dvema pisateljema napisali knjigo o sebi. To. Naslova se verjetno niste vi izmislili, verjetno legenda. Legenda. Ker to je, vi ste legenda Maribora ali pa legenda mariborskega nogometa. To je bilo že, mislim, 2011, ko sem bil na tekmo, sem igral, pa navijači so naredili transparent. In vsi legende so dali gor od enika Maribor. In jaz sem bil zraven. In potem takrat je bil kot na jugu, pa sodnik je prišel do meni. Tava, poglej gor, jaz nisem vedel. Sodnik je meni, poglej gor, tvoja slika. Jaz gledam legenda. Pa rekel je sodnik do meni, to ni takrat, ko ljudje umrli, ne? Umrejo. Ne, ja sem rekel, ja, samo, veš kaj, jaz sem živa legenda. To sem rekel. In zaradi tega titulo je legenda. Katero stvar iz knjige bi kot eno sočno zadevo, ali iz Brazilije, ali pa od tukaj? Ja, dosti, tu je dosti stvari. Ki se spomnite, recimo, da bi bilo zanimivo za gledalce televizije, da jih bo zamikala. Ja, tu je dosti stvari, več kot 300 strani. Stvari, ki nikoli sem povedal prej. Moje napake, vsi jih vidijo
Marko Stavarjez, dober, najboljši strelec, najboljši to, pa, ampak niso vedeli, ki sem naredil napako. In tu je, da pijančevanje, to diskus. To še mladi, zelo mladi. Mladi sem pred, bil. Pred Jezusom. Pred Jezus. Uh-huh. Sem dosti stvari naredil na robe, odnos z trenerjem, z ljudem, dosti stvari. Kaj, Jezus pa Leticija sta vas spremenila? Ja, je Letice že takrat, ko sem bil 18 let, sem hodil van vsaki dan. Pa ko sem spoznal Letice, ona je naredila dobre večerja, je kuhala, potem sem stal bolj doma, potem takrat sem že malo se umiril. Uh-huh. Zaradi tega potem sem spoznal Biblijo, Jezus. Ne? Mi rečemo, da ko smo sprejeli Jezus v naše življenje, on spremeni znotranje. In potem se vidi. Videl sem tudi, da prisegate na brazilsko hrano, doma tudi. Ja, ja, doma žena. Pa surovine dobite? Ja, zdaj lahko dobimo. Ima en trgovino v Ljubljana, ki je naročimo. Žena dobra kuha. Uh-huh. Zelo. In zato včasih ona ne kuha vsak dan, ampak tudi da počiva malo, ne. Šest ljudi doma, to ko kuha, mora biti ogromne stvari. Samo problem, ki se vam bo zdaj počasi pojavil, bo to, da žena dobro kuha, ja. Ker boste nehali aktivno trenirati. Potem boste pa tako, kot je bil Maradona na koncu. Upam, da ne bom tak. Jaz hočem, da bomo oni močen, ko bodybuilder. Aha, boljše ko Maradona. Imate fitness doma tudi? Ne, ha? Doma nimam fitness. Pravi, v klubu boste morali. V klubu bom delal, probal vsak dan. Če vam pustijo, več ne boste aktiven nogometaš. Ja. Markus, hvala lepo za ta pogovor. Super. Držite se svojo družino, Štajerci. Hvala. Marjan, hvala lepo za vse lepo in čas mi je, da lahko se pogovarjam s tabo. Hvala.